Na koncu pa malo za šalo, malo za res, ali bodo na RTV Slovenije pričeli uporabiti izraz šmarje pri jelšah in ne šmarja pri jelšah? To se sam zelo veliko trudim. Namreč selektorji, ki bi morali skrbeti za to, da bi pravilno zlasti napovedovalci izgovarjali in uporabljali ime našega kraja, namreč mi uporabljamo na štajerskem etninsko obliko kraja Šmarje, medtem ko Primorci imajo množinsko, ne, tam uporabljajo v Šmarjah pri Kopru, v Šmarjah pri Sežani, pa tudi v Jevšah, niso Jevše, ampak so Jelše z trdim L. Tukaj seveda mi vsakogar, ko imamo možnost, ga tudi sam popravim, povem, kako naj uporablja naše ime. Tako da mislim, da čisto uspeli ne bomo, še vedno bo kdo naš kraj narobe naglasil in ga tudi narobe poimenoval v množinski obliki. Tako da kljub vsem trudu in, bomo rekli, pojavljanju v medijih in v javnosti, nekako še vedno ne znajo imena našega kraja prav uporabljati.